правильно. Скоро дальше покажу, да. Сегодня тут и поговорим. Jaz prihajam iz podjetja Delabs, kratek nekaj, ukvarjam se z uporabniško izkušnjo, ker pomeni, da probamo neke produkte, kredit, internetne, ne toliko z vidika, kaj se s tehnologijo da narediti, ampak drugega vidika se pravi, kaj se da z enega vidika uporabniške potrebe narediti in to se zadovoljim in tako naprej. Pred kakšnim letom sem se ukvarjal z bolečino, ki jo imam, ko sem državljan te države in ko uporabljam javne storitve te države. In takrat sem naredil nek TED Talk, ki je potem šel okrog po YouTube-u in ta bolečina očitno nekaj, s katero se asocira do nek ljudi in potem sem tukaj v javni instituciji, v katere imamo vsak neke zamere in bolečine in tako naprej. Zdaj, tudi verjetno sem povabljen za tole moderiranje, ravno zaradi tega, če mi je jasno, ne zato, ker bi imel blazne izkušnje z moderiranjem, predavam že kaj, ampak moderirati 5 ljudi, brez da sam preveč bo više težko. Tako da upam, da bo uspel vse. Začel sem s tole uganko, bi začel s tole uganko, bi jo bil tukaj na zaslonu, isto stvar. Skratka, nekako tema današnja. Jaz nisem nekaj razen strokovnjak v svojem dizajnu, te, ki tukaj se bila, so ful večji. Vsaj prijatelji, pa pa da. In malo sem se poigral s to osnovno definicijo storitve, ki je tako zelo ta intangible, ki je rekel že gospod Daniel. In zdaj, rad bi se danes malo pogovarjal o tem z dragimi gosti, a lahko nekaj, ki je tako zelo neopremljivo, sploh oblikujemo, a lahko to upravljamo, a se da tukaj izmeriti, a se da pravno urediti, ki nam tukaj opiši prele zelo razkošno, ki je predavljala svoje. Jaz tudi probam biti tako dinamičen, ampak tako še ne bo zelo, da se vrče. Ok, zdaj, najprej bi sem želel, da se predstavite, se pravi, v smislu, bo sve, kaj počnete, kakšne storitve upravljate. Tukaj nas začne, ko potem malo nadaljuje, potem pa pa. Zdaj sem naprej tukaj poskočila, da mi je delamo še kaj. Skratka, sem moj sekretarka na Uradu za intelektualno lastnino. Sem članica skupine, ki se ukvarja z svetovanjem podjetjem in z upravljanjem IP lastnine. Naša naloga je, da oblikujemo zavest v podjetjih in da pomagamo narediti neko strategijo pravic njihove intelektualne lastnine, s katero upravljajo od začetka razvoja produkta ali storitve, pa do odprtja produkta ali storitve. To počnem trenutno na Uradu. Ja, jaz sem pa vodja projektov v Brainy Design Studio, kjer se poleg kupnega oblikovanja ukvarjamo z drugimi oblikovalskimi institutami. V prostem času sem pobudnik Srbi Ženo v sodelovanju z Danijem v Indiju. Ker to, ker trenutno. Jaz sem nekaj. Izhajam iz ljubljanskega potniškega prometa, podjetje s 110-letno tradicijo.
40 milijonov potnikov letno prevozimo, približno po zadnjih štetjih, in to je naša glavna skrbnost, ki jo ukvarjamo se z javnim prevozom potnikov v mestnem in medmejnem potniškem prometu. Za dodatek vozimo pa še približno 4000 šolarjev v vsakodnevno šolo. Hvala lepa. Zdaj bom dal eno, to so prej gospodje in gospodje. Zdaj pa ta cifra, to mi je en od tih beležencev povedal, nisem najdvera, ampak načeloma ne bi bil nekaj taka cifra veljala za to, koliko storitev preveva naše gospodarstvo, se pravi, koliko podjetij bi lahko označili kot, da so storitvena podjetja. In to je seveda zelo zanimivo, ne? Po drugi strani pa, če vas zdaj vprašam, recimo, a ste danes doživeli kakšno tako ekstraordinarno doživetje, recimo, ko ste prihajali sem, a ste doživeli kakšno storitev, ko se ne, recimo, ki se ne spomin? Bor poli. Kaj drugače bi vprašal, recimo, imate kakšno produkt, ko vam je tako izjemen, so za potočke, ki tako je začela živeti Apple, naprej. Ali pa če bi sprašal, ali obstaja kakšen film, ko vas je pripravil do joka, ali pa kakšen glas 30 sekundi, ko vam je... Ampak kako je delo prvot naprej? A ste v zadnjem tednu doživeli kaj ta zakon, ko vam je blazno ostalo spomenuti? Zadnji mesec, ajde. Ajde, mesec, ajde. Ja, jaz sem malo razmišljal o tem, v tem vprašanju. Ja, zdaj to še ni storitev. No? Lahko pa, ali se bo pa de facto morala se zgoditi storitev. To je poteza, ki jo je v zadnjem mesecu naredil Eni, ki je znižal plin, ceno plina zemljskega za 20%. Ne? Zdaj govorimo samo o ceni. Ne? Zdaj to je smatram, da to še ni storitev, ker se bo pa dejansko lahko začela oblikovati tukaj v Sloveniji čist neka nova varianta, kako razvijati temo metodo. Tako da na en stran bo zanimivo videti, kako se bodo te stare monopolne distribucije, ne? Noč hudica so zdaj državni lastni, privatni, ampak kako se bodo zvali. Ne? Se pravi, kaj zdaj sama cena in podatek, ki sem ga danes prebral, mislim, da je delo objavil, da je v 10 dneh ta GNI pridobil 15.000 računov. To je za Slovenijo nora številka. Tako da, de facto se tukaj se je izučil en premik, kar pa verjetno še niste videli iz moje oči. Se mogoče predvsem, tako bi rekel, mogoče bolj oglaševalska poteza, bomo še videli, ali bo še speljali storitev okrog tega, ali šlo sem za menedžersko odločitev, da je mu to naresti in je bilo pač dobro odločitev. Verjetno niso ravno neke hudbe researcha naredili oporabno, kjer so tako nezadovoljni, ko so jim samo hodili v konkurenčni na trgu. Cool, a imaš še to, karkoli? Okay. Super. Ne vem, dajte, idemo pozvati oporabno. Gospa Zoran Janković. Znači, da sem točno na to, ali ki se mi tudi zelo zanima, da on genije imel po ceni kritiko, ne imam po ceni elektrika, tukaj si. Mislim, da je ta poslovni model se dejansko prenesel tako plin. Je pa tle okrog samega tega produkta njihoga in kupaj ni storitev, jer meni je zanimivo to, ne, on jim omogočijo uporabnikom. V bistvu treba se tako popredeliti, telekom opredeliti, ti moraš samo opredeliti se, da ja, hočem zamenjati dobavitelja in on v bistvu celo to procese odzadi na sebe, v bistvu zrihtajo, da se ti kar nekaj od njih v tem uporabi, ker mi se zmanjša ta percepcija ljudi, ne, uporabi, da kaj se to pomeni, da bomo da smo na nekaj obrazce, moramo najprej na plinarno, na geoplin, pa tam reči, da se mi bo odjavilo, vprašanje, kako mi bo odpracalo res, ker rečeš, da ne, dosti imam svoje zgodbe, da se odnaročim in oni mi še tukaj pričajo in razumejo, da imam še tukaj odnaročim. Tako da ta del se mi, da je kupnih storitev kot tega prilajša in te stimulira, da se to, da se odločaš. Ne tvoje za cene, ampak zato, ker je danes to to plažno res, kako smo se včasih postavili. Tako da to je osnovno še dober, mislim, da dodano vedno se uporabljamo in postavljamo. Ok. Imamo nekaj dobro, recimo v zadnjem letu, nadaljujem provokativno vprašanje začetka. Ok, ja, se vključam. Danes smo veliko govorili o urgenci. Ne? Jaz sem imela srečo, da smo ravno ta vikend na urgenci. In moram reči, da sem spomnila, da sem 8 vprašalnikov o nezadovoljnosti.
in sem jih raznosila na 6 različnih nabiralnikov. To zato, ker smo danes bilo ravno o tem zdravstvenih storitvah govora. Začel sem bližje skoraj, da smo prišli tja v 5 zjutraj in smo bili prvi na vrsti in smo imeli oznako nujno in oznako nujno pomeni, da čakaš največ eno uro, seveda po uri pa pol, to če bilo prej nujno, mogoče bilo pa že zelo nujno, ne? In potem se šle sprašati, ne, pač, ne, in ni bilo nobenega odgovora. Medtem sem gledala skozi dnevni oken, nekjer nobenega bolj nujnega, in sem vprašala, če bi še poseben razlog, zdaj, da pač jaz čakam, ne. In seveda, vsi so pol delali, ne, da verjetno je bilo kakšen bolj nujni pred mano. No, pol sem nekako domnevala, ker je bilo ura pol 7 zjutraj, da mogoče se menjajo, ne. In dejansko so se menjali 15-16 zjutraj, se osebje menjalo. Na koncu sem ob pol 8 še na vrsto, sem mogla še 2 ure čakati na izvide in ob 11 sem še na koncu še pozdravila. Tako da, če je bilo res kaj pogodno robe z mano, ne, v bistvu ne bomo več tam. Ne. Toliko o storitvah, ker mi nihče ni povedal, zakaj je pomeno za me, s tem da smo na prvo na vrsti. Ne. Ker to pa malo, da ima nek zaslon, kjer ti piše, kje si na vrsti. Gadgets so nabavili. To imajo, vse imajo. Ampak nihče mi ni povedal, zakaj čakam, kdo me bo vzel, niti avtomat za vodo nimajo, omenjati naredko nikjer ne moram za umne avtomate, ker rabim ključek. Vsega pa 680 dan v agenciji, brez vode, brez neke oskrbe, z znakom nujno. No, tako da mogoče biti gospoda Leca roh poslali. Jaz sem pred 5 dnevi imel zdravstveno izkušnjo storitve, ki pa me je pripeljala do okon, tako rojstvo otroka. Tako da ja, to je bilo zelo simpatično, ampak v drugi strani pa spet, recimo, ne vem, vizita doktorja je bila tako, vse v redu, ok, gre pa sledi so, to je bilo vse vizite. Potem, recimo, kot ti zapišel čas, da se otrok rodil, ne, jaz pogledam mojo mobitel uro, ki je sinkronizirana z vesoljem, in primeram s tistim, potem da je 5 minut razlika, ne, kar pomeni, da nisem rekel, so to, ki so premenili, se ni izdelalo posebej. En se je zdaj več. Zdaj, tašča, da mora ljubijo zračuna, če se naroče. Ok, zdaj, jaz sem pričakoval, da bo taka groba tišina, ne, in v resnici smo dobili eno kritiko storitve, pa dobili smo dve, neko membo, nečesem kreativni storitev, ampak neka poteza, neke morebitne zadeve. In potem se hvala vprašati, torej, zdaj, če smo tako težko najdeli karkoli, kar zelo preseneti, ne, tako kot recimo dober hollywoodski film, ki te spravil na kolena, recimo, ne, zakaj mislite, da, ne vem, tok storitev tako pogosto razočarati? Zakaj tako za vraga težko najdeti storitev, ki je oblikovana tako dober, kot je, ne vem, oblikovan najnovejši Apple, recimo, nočem preveč, on so Apple, tako da vsi imajo pomembno stvar. Mogoče je Luka, še ne nače. Jaz mislim, da je predvsem nekak, saj vsebno sem povezal, da je povezano z velikostjo sistemov, skozi katere se ta stvari dobi naredimo. Ker bih prej, kaj si omenil, spomnim se, da mislim, da je Luka enega leta nazaj, sem kupoval čistim stavom ta bumper za telefon, ne? In sem dobil neko mini ameriško firmo v San Francisco, kjer mislim, da v bistvu poleg tega, čigar ime nosi firma, delam, mislim, da samo še ena oseba. In že nekaj takve zadeve, recimo računa nisem dobil tisti automatično minibiral, ne. Ampak je prišel njega osebno moment. Z nekom sporočilem, o, kako to, da iz Slovenije naročujete kve, kako ste spod se naslišali. A ja, pa je dobaj, kve pa še neki item, v bistvu, kar se spod naročil. Spravljaj, tisti del, kaj ponavadi, ta prvo, kaj dobiš automatično pomenu, ne od njega robota, je bil kaj tako zelo prijetno zapakiran, zelo ne pretenciozno na nek način. Mislim, mi zdi, da mogoče se te stvari z rastjo na nek način začnejo mogoče izgubljati. Sprav, ko so neki resori, zelo mislim, da gospod Lec omenil, da predvsem gre za to, da različne delke ali resori ne sodelujo med sabo. Sprav, da neka poprodajna izkušnja, ki je zelo zaprta sama vas in mogoče nima dostopa do nekega, recimo, moče pazi razvojnega delka, kjer se pročuti razvijati. In po moje samo nekaj tega kroga poteka, pa toka informacij ni. Spravo, da bi iz res končno uporabniške izkušnje to pošlo na najvišino in postalo pomembno, zato da se to dejansko naprej upeljuje. Pa ni imeno zdaj samo temo, da bi
neko garancijo izboljševanja. Mogoče je problem v tem, mogoče je problem v sami storitvi, mogoče ljudje ne morejo biti prijazni, če vsi res besni priče. Da se enostavno z ozaveščenostjo pa z, ne vem, z organizacijami samimi, kako naročajo določene storitve, pa se rekel, da boš nekaj telekomunikacijskih primerov. Ja, posebno, žal je projekt, ki mogoče ki zaradi te službe ni bil nekak, oziroma nič sposob, ki se nam zdi, da je zelo tak nekak poučen. Pa, v bistvu šlo je za večjo slovensko telekomunikacijsko, pa ni ljudi. Ja. Šlo je za natečaj, ki so za redizajn interijera trgovine. In zelo hitro, kot oblikoval spada šlo. Taka vrata, bo zdaj police bolj taka, da kar razporedil, da to bude tok ljudi skozi, da recimo, da čim pridejo v nekih izdelkov. Ampak ja, mislim, da je bil kle nekak ta presežek, ki se mi zdaj smogel, da ga je ratal ustvariti pod tem, da je bil sprejet tudi natečaj za interijera. Je ravno to, da pogledaš storitev. Ti moš pogledati, s kakšnim očutkam oziroma s čim v glavi nek potencijalen oziroma nek kupec iz ulice pride v trgovino, ki je zelo recimo taka low-fi, spravo je še vedno v trgovino fizično, ki je na ulici, kaj prideš, na kakšen način se hoče od tega prijeti, recimo pri telekomunikaciji, ki je spod problem v tem, da večina ljudi ni tehnično izobražena. In oni dejansko pričakujejo samo storitev, da so zatim. In kaj se mi zdi, da je bil raven ta presežek, to, da smo to neko potencijalno pot nekaj kupca, potencijalnega kupca do tega, da dejansko sklenim z neko storitev. Okrog tega zapakiraš nekaj. In tudi na kakšen način, recimo, delci v trgovini pristopijo k človeku, kaj je to pomen, recimo nam se je zelo velika barijera, se mi zdi, da priješ noter in stoji človek z ogromnim LCD-jem za mizo. Malo imaš občutek, da spraš po matičarju, pa nekam na tvoj posodišnjem posodišče. Bata, glavno, zelo majhne stvari so, ki se nam zdijo mogoče kar na nek način samo mene. Ja se, zakaj bi to izprašoval, sem na nek način drugo, ne. Sam, drugo stranje se pa to, zakladniki. Sam načelo vam. Vprašaš, recimo včasih, ne bom medreš nek servis dizajn, kakšen arhitektor, oblikovalcev, ne, ti on reče vas, ja, pa vse to smo mi že tak na faksu se nam rekli, da bomo mogoče uradnika, kaj tako delamo. V resnici se zdi kakor, da ne, nihče ne oblikuje storitev, ki jih imamo, da kar nekak padejo ven iz organizacije, po nesrečima. Ne, mogoče, ne, jaz vam preskočim na Jošta. Par zelo dobrih izkušenj z določenimi touchpointi, z mobility v neki Ljubljani. Zanima me, kako vi se odotevate recimo uvedbe, neke spremembe, kako začutite, da se na nekem touchpointu vozači, uporabniki transportnih storitev, ne počutite optimalno in morate narediti neko spremembo. Sploh tako razmišljate, ali greste ven, ne vem, s projektom, ne pa hočem imeti kartica urbana, koliko ima Oyster v Londonu. Na kakšen način je v eni take organizaciji pride od problema do rešitve, če ni preveč splošno vprašanje? Tako splošno, da se bomo vrni 35 let nazaj, ko je v Ljubljani objavljen žeton, ki se znajo, če si spomnite, tam nekje začetek 70 let je bil objavljen žeton, ki je prišlo iz plačniškega sistema s konduktorjem, s prevodnikom na samo plačniški sistem, kjer bi vsak sam plačeval in kjer je to pač samo plačniško in nekontrolirano, to začasen sistem, ki je zdržal več kot 20 let dejansko objavljen sistem. Vrsta čas se je pa pol iskala boljšo rešitev, pa ni podnarja za eno, pa ni ta dobra druga rešitev in tako naprej. Tako da smo bili srečo v tem, da smo prišli do leta 2008, ko smo končno dobili zeleno luč, oziroma ko smo v sodelovanju z mestno občino Ljubljana lahko začeli z prenovo plačilnega sistema. In v tistem času, ker je to že brez kontaktna kartica, ki nam omogočalo bistveno več kot vsi dotedanji sistemi, je to nekako samoumevno, da vzamemo pač zadnjo možno tehnologijo in smo bili v tem srečo. Srečo smo še v tem, da je London pred nami uvedel, pa Paris, pa še kakšno drugo mesto,
poskusiti. Srečo smo imeli v tem, da se je nekaj v tistem času tehnološki razvoj, tehnologija je tukaj izboljšala, da smo prišli na 8 kg spomina na kartici, ne pa 1 kg, kot ga nos Mastercard. In vse to, kar smo danes poslušali v vključevanju, recimo elektronskih kartic v plačilne sisteme, lahko to mi že vse spremljamo za samo na našo kartico in banko. Je pa žalostna resnica na drugi strani, da na banka Slovenije še zdaj ni sposobna zagotoviti zakonodaje, ki bi jo dolžno že pred 4 leti, da bi se vključili v elektronski bančni sistem kot elektronski denar. Enostavno zakonodaje, ko bi jo mogli sprejeti, zavračujejo, zakaj še ni sprejeto, oziroma zakaj še nismo poenotili z evropskim pravnim redom. Če bi tudi bi bila kartica urbana znotraj uporabilna v širšem in bolj kot zdaj. To je bil tudi cilj, da bi ta kartica dejansko postala mestna kartica, kjer bi lahko z njo koristil vse storitve mesta. Zdaj smo pa omejeni, da lahko koristiš tiste storitve mesta, ki so kapitalsko povezane v eno celoto, oziroma ki ima mestno kot izdajatelj, mi kot pooblaščenci, odločujoč vpliv na ostale dejavnike. No, po celi se sliši, tako kako so ljudi zapakirali. To praksa pomeni, da lahko se voziš z avtobusom in ker je naše podjetje v lasti Mola in ker je lasti personalno, lasti parkirišča v lasti Mola, smo kapitalsko povezani na obe podjetje, imamo Mola odločujoč vpliv in zato lahko tudi uporabljamo Flexurbana za plačevanje parkirnine. In enako se bo se podpovoji z gradom, se bo z uspenjačo in približno enako zgodbo z zavodom za turizmom Ljubljana, kjer lahko bolj ponudnemo na turistično kartico in približno enako zgodbo še bolj z ljubljanskimi knjižnicami. Ne moramo pa uvesti neke storitve, kjer bi lahko kupal na tržnici, zato ker tista branja, ki pa podaja, pa ni v lasti Mola in s tem Mola nima najbolj počuloče, ni več naprej, skratka, eno tako zelo kompleksno zadevo. Pravnik so prijeli. Ja, največji so pravniki, jaz mislim, da so prijeli. Da, ja. Kdo je tle, mislim? Banka Slovenije je napisano pravniki. Ha? Banka Slovenije, tle izbirni gre. A Banka Slovenije je zakonodajalec? V bistvu so oni dolžni upoštevati evropski pravni red. Pa da, še so prijeli. Oni so tisti, ki prijeli zakon o bančništvu, ne? Ja, ne sem nevedel, mogoče na Danielovo komentarno, če bi... Če bilo vse to načinem bolj sproščeno, malo manj patentirano napred, če zelo na široko, pač probam navezati se na pravne probleme, ne, a bi mogoče prišli do enega bolj sproščenega sveta, kjer lahko ful hitrejš prideš do izboljšanja storitve, do izboljšanih izkušenj. In je potem vse odvisno od posledni probam komentar. Se pravi, a je možno, da včasih ravno neke pravne spone, popravne pomisliki ovirajo razvoj neke boljše uporabniške izkušnje, ker je enostavno včasih tako zelo komplicirano zgraditi sisteme okrog, ki podpirajo neko kakovostno izkušnje. Ja se da odgovoriti spomno, da se? Pravniki smo mi tako vsega krivi vedno. Je se nas ni na začetku zavod, smo krivi zato, ker mi smo bili, že na konci se ne šlima zato, ker smo pač bili prepozno. Skratka, pravniki so bili krivi. Ampak, če se navežem na to, ne, zdaj, pri elektronskem denarju, če sem predelala v banki, ne, zato bom zdaj mogoče malo bolj pametna, ampak vem, da je pač zakon o bančništvu, da evropski sistem je še vedno zelo rigiden za elektronski denar, so tudi v Evropi tako strogi pogoji, da jaz mislim, da Banka Slovenije, če nima nekega interesa, pa tudi ne vem, predlagatelj sicer, ali pa tako sodelujoč je Banka Slovenije, pa generalno, pa tudi mora priložek pri državnem zboru. Zdaj, to je zelo malo groba, ne, ampak mislim, da tukaj imamo političen problem trenutno, ne, pa bom se to že ustavila. Druga stvar pa je, ljudje uporabniške storitve pa prava, ja, sigurno so lahko omejitve, hkrati pa neka varnost. Jaz sem pač probala to razložiti za vse, tudi za uporabnike. Na končni fazi uporabniki smo marsikdaj nezadovoljni. In pravni sistem nam da dostkrat pač vsaj tisto neko varnostno mrežo, mogoče zdaj je zakon o varstvu potrošnikov, če sem zelo specifična, se mi zdi, da je kar dost pripomogo k tem, da se potrošniki zavedamo, kakšne pravice imamo,
da lahko prebereš in da greš vedno prodajalcu rečeš poslušaj. In to, da mi delajo, da je možni ali da novo ali mu zniža ceno. Ne. Moram priznati, da prej pač tega nismo vedeli. Ne. Doktorat za vas potrošnikov je bil zelo, zelo aktiven pri teh stvarih. Tako da ja, absolutno so neke omejitve, spravo, da moramo početi vsega, kar si želimo, pa vseh storitev, ne. Ampak hkrati daje pa tudi neko varnost, na podlagi kateri uporabniki lahko zahtevamo zaščito za neko kvalitetno storitev, neko zakonito storitev v končni fazi. Ne. Mi se dostkrat srečujemo s ponaredki. To je en tak case. Ne, dostkrat pride, ja ne vem, ali to naredek ali ni. Ne. To je že nek aspekt, kjer ti na podlagi zakona lahko marsikaj narediš. En od metod, mogoče predvsem za Ano in za Luko vprašanje, en od metod, ko jo imamo tudi popravljenih izkušnji, se reče analiza zgledov, recimo, ali pa pregled konkurencije, kako je ta zgled. Tukaj v bistvu gre enostavno zato, da gotoviš, kaj deluje in ko pregledeš, recimo, ne vem, 20 primerov, česa, tam nekaj podzavesti nekaj ostane in potem čez mesec, ko kreiraš idejo, boš to nekaj skupiral. Ne. Zdaj, zanima me, a se kdajkoli pri kreiranju idej dejansko poslužujete pravnih možnosti, ki jih je ti naprej navedla, recimo, da bi šel v neko bazo iskat podobne ideje, da bi šel v svetu več kot po Googlu iskat, ne vem, take stvari. Idej ni, no, ampak da pogledaš, da so stvari že izvedene, da skupiš, da se ti splača neko idejo pele, izvedbe, kamokoli. Kakorkoli, recimo, vi da oblikujete za razne razne stvari, a imate v vajnem vsakdanju to, da preverjate, da mislim, upoštevate nek pravni pogled na zadevo? Ja, jaz lahko mislim, rečem, kar se tega tiče, recimo, Gorenje, nisem več neposredno vdena, ker razvojeni vzaj se razvora Gorenju. Gorenje ima zelo dober ta management, tega ne se vsečno, kaj je patentirano, kaj se dela, zato zelo hitro prije Bosch, pa reče, na katar kamim in potem turnar in potem vedno in tako. Zdaj, pri samim kreiranju nekih idej, kot sem da v osnovi, da je tudi za te podpike, ki mi delamo za nacionalne učnike tukaj v Kranju, mislim, da se vedno znova, da je vedno bolj izkušamo in vrtuje, hvala Bogu, ko se zna učniki pogovarjati o tem, da je treba iskati pri konkretnih njihovih uporabnih, kaj so zdaj neke želene, da smo s tem neke rešitev. Ne več to, kaj imajo drugi, ne, ker to so tisti, ki smo tudi tehnologijo študirali, zelo njihovi produkti. Danes lahko Kitaj vsak stvar se neče, dana vrednost, da mi svojim uporabnikom skozi nek odnos prinašamo. Jaz mislim, da je en dober kres, zato recimo ta Radovalca zdaj, so prvom znamen Radovalca naredili, ki so naredili raziskavo med turisti, ki obiskujejo Radovalca in učenje. Kaj pa oni prepoznavajo kar neko zanimivo lastnost tistega kraja, nekateri stvari se mi zdijo, da je najbolj najbolj pomembne, kaj bi si več gledali znotraj Radovalca, ki je oziroma tega okolišnja. Ta vrgovna znamka zdaj rata, da se neke nove kreativne storitve okrog tega dogajajo, je tudi na manjši ravni, se prototipira nekaj potem, če jim uspe storitev uspela, tako znam, če turisti primljajo, se to potem naprej implementira, če ne pa pač pomaga na nas potoka. Mogoče, če se navedem še naprej, če imam vprašanje, zakaj biti, a so storitve načrtovane, ko so bo načrtovane, mogoče tudi to, kar je bilo prvo. Mislim, da smo zelo hiter v teh večjih sistemih sami sabo kalkulirani, kaj se da, ne vem, imamo take resurse znotraj firme, naši programeri znajo to, naši tehnologi znajo to, naši, mislim, razvoj, tako in drugačni, možno konkurenca dela, našla se, kaj konkurenca dela, da je motivira. In je zelo ta optimizacija nekih naših organizacijskih sposobnosti, kaj mi iz tega zdaj vam damo. Pa sam še vprašanje, kako bo marketing to uporabil?
dosti postopil, jaz kot neoblikovalec, slišam, da se tudi na oblikovalskih šolah uči je to, nekako da se pa uporabljam pristati, pa prepoznavati lastnosti nekih rešitev, ki jih imamo na trgu, ki so zaželene, pa ki potencijalno razlikujejo nas na trgu. In ta šit se tako jih skozi očala pogledati, treba da se je kupila čevle ali pa nekaj, uporabljam, pa vprašam, da je kakšne rešitve bi bilo. In s tem je to težko pomoglo v organizaciji, da so doma, da bo pritisno, da se je kaj, da je nekako nizatično, da se je kot predvedeno na delo. A je možno, da je oblikovanje storitev, kar se, če sem jaz prav spremljal literaturo, začel še nekaj, še dober se je začel, resnici. Tako, ajde, 20 let, 15 let, to je mlado, kako li že gledaš. A je možno, da se bo enostavno malo pozgledal produktnega prava, pardon, če sem se narobo izrazil, ajde sem živčem te pravil, ne vedno, kako ne reči. A je možno, da se bo zadeva še razvila oziroma in v kakšno smer se znaše razviti ta zadeva? Zdaj, tukaj zdaj je ono zelo močno gibanje, kaj sem zdaj smo nekaj primer v firmi, je nek naročnik rekel, Nikol, prosim, popište mi zelo natančno open source, kaj ste ga uporabili v produktu, ker v primeru prodaje smo že imeli case, naročnik rekel, da smo mogli razdreti in prepisati vse, kar je bilo open source. Kam bo šle spod te stvari, ta zaščita neopremljivega, takrat je povezanega z Creative Commons in podobnimi zadevami? Sigurno se bo to razvili in tudi zakonodaje se razvija v to smer. Ravno zato, ker je zdaj tako neopremljivo, ampak ljudje na tega predstavlja to tak procent v izvozih držav, sigurno tudi na tem področju treba kaj narediti. Kar se tiče Creative Commons ali Open Source, to so v bistvu licence, na podlagi katerih pač je dovoljen nadalj razvoj. Tukaj je Daniel prej rekel, da pač je treba deliti ideje, je treba dovolj. Open Source temelji na tem, da tudi če ti nadgradiš Open Source, moraš vedno pač pod pogoji licence, ki mislim so 4 ali 5 jih je, dovolj naprej uporabiti. To velja za software. Creative Commons nalaga za storitve. In za avtorske dele. Je pa zelo proben princip. Mislim, da ima 4 ali 5 variant, kjer dovoljaš, ne vem, nekomercijalno s predelavo, komercijalno brez predelave. In tam je točno opredeljeno, da pred svojo storitev ali pa svoje avtorsko delo, da bom rekla, pod določenim pogoji dovoljaš tretjemu, da uporabi in da to naprej, če delija, distribuira, da se to pač naprej razvija. Tako da pač to so neke ljudske inicijative, oziroma inicijative tega oblikovalskega sveta, prej kot softverskega, so se pa sami zorganizirali. Da bi pa bilo to drugače kot na ta način, kot sem prej povedala, v neki zakonodaji tega pač še ni. Se pa razvija. Recimo, zdaj imamo velik problem, ne vem, če ste slišali, za torrente v IP uporabnike. Zdaj se pač zbirajo podatki o vseh IP uporabnikih, ki pač downloadajo filme doma. Zdaj seveda so se vsi ustrašali, kaj zdaj to pomeni, da me bojo kaznovali ali bomo plačali. Formalno ja, dejansko te lahko kaznujejo, sam kdo bo to delo. Prvič IP naslov je javno podatek, drugič do osebe za IP naslovom ne moš prideti kar tako. In tretjič to največje neumno, zdaj milijone ljudi iskati in stavljati račune, ne vem, za 3 evre. Tukaj zdaj imamo SASAS, je to lepo reduzim SASAS, ne za kaj se posi SASAS govori. Pač kolektivne organizacije so to pošlihtali v zakon tako, da se pač nabira nek paušal. Tukaj nismo zanj skušeni, da je ok, če pač je to nek prekršek, da je pa paušal, ki ga plačamo, ne vem, ponudnikov storitev, te dva ali komarkoli, in ti plačaš s tem pravico, da pa si dal mora za svojo osebno uporabo. Zato, ker sem jaz za svojega otroka neko risanko nalodala, ki pogleda pa zbrišem, res ne bom kaznovan. Ampak to gre v to smer, da se eni taki absurdi razvijajo pa iz tega, ker zakonodaja to določa, da bo enostavno pač treba iti s korakom naprej. In tudi splet, tako kaj prej rekel, in ta spletna trgovina, vse popovamo recimo še takih trgovin, zelo imamo ogromno spletnih trgovin, kako boš to kontroliral z zakonom, ki velja za teritorijo in državo. Recimo, en
skočim s primerom. Jaz imam blog, na katerem je uporabljena oblika, ki je po licenci Creative Commons lahko uporabljena za neko komercialno namenje, ki mi nekaj ni, da bi se prebrali v Brdovko. Preberite. No, hočem povedati, mi piše, da jaz to lahko za neko komercialno rabo uporabljam. Zdaj pa, ok, kdaj je moj website postal komercialno? Kje je linija? Ne? Jaz sem recimo s tem blogom, ne vem, nekomercialno na TED-u nastopil, ne? In potem sem me najdel na tem istem blogu in zdaj tukaj z vami delam nekaj, kar je komercialno, ker pomeni, da sem svoj blog uporabljal. Če ste plačali za to? Ja. Za to, da Ja, super, da smo nekaj prešli odgovor. Nisem še nekaj. Skratka, hočem reči, kje je meja komercialna nekomu? Velikega biznisa sem že dobil preko tega, ko je nekdo prebral nekaj, ker je rekel, no, se zdaj bi mi to zrihtali. Zdaj? Med tem. To je razlika. Ok, se pravi, jaz smo zdaj, no, gospod, jaz sem pa v tem času, koliko mi koliko zaslužil, ali pa, ajmo, enkrat prišel pa tožil, ne razumem. Kje se mi bo zdaj čista mega, to hoče povedati. Ja, dejansko gledam med tem, da če vi te licence, ne, ali tega dela znanja, karkoli, ki ste ga dobili na podlagi te licence, ne slušate, potem je to nekomercialno namen. Zdaj, koliko je treba zaslužiti, da je to komercialno, mislim, da lahko razpredamo, da me zavesti, ne, koliko je zdaj vredno. Ne. Ampak neka neprofitna organizacija, ali pa če bi to zastoj počeli, potem je to nekomercialno. Konc konca vsi nekam hočem službo in če ne drugega te bo nek delodajalec preveril, ki bi šlo CV, ne, rečeš, sem ta blog in on te preveri in reče, ok, on je pa najzgaj, evo, komercial. Ne, ker sem dobil službo. To ni to. Ne, to ni to. To pomeni, da če bi vi s tem blogom služil, se pravi, da bi vi zato, da nekdo bere vaš blog, račun. Ok, ne, posredno. Prav, da, tako. Blog. Ne, ja. Ja, točno to je to. Absolutno pa ne morejo zdaj tudi konkurenčna klauzula, recimo, ki jo imamo vsi po mojih pogodbah, ki prepoveduje v določenem času po prenehanju delovnega razmerja in delati konkurenci. Mislim, kam nekaj da zdelati, da ne vem, predavati matematiko na faksi, jaz drugega kot biti pravnik, ali pa se ukvarja z intelektualnostmi, da pač ne znam, normalno še to delati konkurenci. Ne. Tako da kakšne stvari, enostavno, bi treba imeti malo zdrave kmečke pameti, tudi če pride do spora na sodišču, je še vedno zaupan, da pač koliko me smo še ohranili. Da imeti malo mobilnim operaterjem, gospod Borto. Kako pri vas, na kakšen način pri vas se soočate z velikimi nas pa na mislite pa malo manjši? Mi smo pa malo manjši, ja. Torej, tako zgleda ta zadeva, da je to, kar smo tudi danes gledali, zmeri je, na vseh grafih je consumer, v našem primeru naročnica, naročnik, je v centru kroga. To je, vsi to grafi delali, sad se poprašate, to delamo in mission firme je zadovoljna naročnik in naročnice. Mission, vsi, vse je podrejeno temo, ampak, zadeva ni taka. Zakaj ne? Zaradi tega, ker pri določeni masi, ki jo recimo obladujejo, govorim že v Slovenijo, to je malo, ampak vse je masa za tale njihove organizacije, postanemo kar naenkrat ni številke. Oziroma nas poskušajo uniformirati. In ko smo gledali dogajanje 2-3 leta nazaj na trgu, smo prišli do tega, da se je začela na tej mobilni telefoniji ponujati storitev all you can eat. Se pravi, nabijamo ti minute, SMS-e, GPRS, a ti to rabeš ali ne rabeš, vse en. Samo to je fancy, pa bomo prišli nižati cene, ampak to je samo ena storitev in iz tega kroga ne moreš. In vsi smo na to delali. In na ta način bi mi, tako kot ste povedal, kot najmanjši bi umrli, ker ne morem parirati, da grem jaz na jemom omrežje, ne morem parirati do ene meje, pa je pa konc vodne. Ne. No, in to pomeni, ki smo se mi šli vprašati, zakaj moramo vsi mi nositi enak model čevljev, ali pa zakaj moramo biti vsi enako oblečeni.
te, mi tega ne maramo, zato smo vsi drugače oblečeni, ali pa je nekaj odpojeni, tako, zakaj moramo se vsi enako obnašati? In mi kot to majhno podjetje smo rekli, dajmo mi iskati individuma, dajmo iskati naročnico, naročnika, da je produkt tailor-made za njega. In smo mi obrnili zgodbo in smo rekli, zakaj pa ne bi ljudem rekli, da si lahko sami paket sestavljajo. Zakaj morajo oni po defaultu GPRS uporabljati, če ga kolen uporabljajo? Da ne vem, da kojenc, da on sploh nima pojma. Zakaj moraš to kupiti? Ali pa zakaj eni pač imajo dolžen SMS-ov, eni jih imajo pa 10 za dost. Ne? In smo mi tako zgodbo obrnili, evo, ti si ga sam sestavljal. No, in ko smo to naredili, je šlo pri nas pa debitujem ful gor, ampak to, kar smo že danes slišali, pa ni imenil 2 meseca, kopi. tako je so da skupirali. To je bilo neverjetno. Tako da, ampak dobro, smo bili pa prvi. No tako, tako se približno to dogaja. Ne? Tako da, na nek način, to, kar sem danes poslušal, nikog niso moš imeti pa enostavno, pri nas na našem poslu je tako, da definitivno tale billing, no, po angliško se pravi odzadnji računski sistem, ne. Se pravi, te softveraši morajo biti sposobni to spraviti na računa, ne. Še ko oni rečejo, mi smo sposobni to narediti lahko, ali pa oni dajo input komercijali, pa pol naprej, marketingu in tako naprej, mi smo sposobni to spraviti na računa, ne. Če ti se lahko zamisliš 26 idej, sem na koncu, še zmeri te račun, ga ni, še zmeri vse na papirju. Torej, mora pisati specifikacija, nekdo sprogramira. In če imaš pač sposobne te programerje in da, kar je pa nas ta prejema, še da imamo svoj lasni razvoj, mi smo odvisni od nekih multinacionalk, ne, ki ti reče, to je major change, ne, plače to kot toliko, se pravi, pa ti zelo premisliš, da se ti splača za te. Tako da, tlele, majhnost je recimo tudi fleksibilnost. Spravi, pravnike pa imamo programerje, kot recimo, ali tako vode, vode, ok, super. Ja sem tudi hodil, kam bih vas tukaj. Sem opozoril na televiziji, da ste bili kar zanimivi, da ste bi, se pravi, ste kar veliko investirali v neko oglaševanje in da, ok, bom preskočil na pole. To je sicer ameriški podatek, ampak ne bi držal za Ameriko, verjetno pri nas pa zelo podobno, če bi že kar se potrebno. Gre namreč za primerjavo, koliko podjetja investirajo v neko oglaševanje z namenom pridobiti nove kupce, v primerjavi s tem, koliko investirajo v optimizacijo neke storitve, se pravi za zadrževanje kupcev in za priporočanje na koncu funnela. S tem rečem, slovensko fanzo, da je vlijak, uporabnik vlijak, ali pa journey njegov, recimo, v service design in način. Ok, se pravi, potem sem našel članek od gospoda, ne vem katerega, iz Adaptive Beta, to je ena service design agencija, in ste on je si izmislil ta čudovit buzzword, ki se imenuje SAG, to je Service Anticipation Gap. Se pravi, zgodi se jim to, da on upozarja na to, da organizacije 20-let več vlagajo v oglaševanje, v primerjavi z optimizacijo, izboljšavo novotarijami v storitvah. In zaradi tega se zgodi to, da uporabnik v oglaševanju, ki je seveda zelo na veliko in zelo veliko obljublja, veliko dobi enih lepih slik v glavo, ko pa enkrat se sooči s storitvijo, je pa ta tako mlačna, ni neka blazna presežek, da bi ga priporočil vsem prijatno. Zdaj pa sem zanimal, mogoče za Jošta, za Boruta, kakorkoli lahko skoči od ostalih. A se vam zdi, da je temu tako, oziroma a se vam zdi to lahko splošno, da govorite o tem problemu, kaj je, ali pa konkretnem primeru, kako se vi soočite s tem, kakšno je razmerje pri vas, 20-krat več komunicirate o tem, da nekaj imate, ali je razmerje mogoče obrnjeno, pa res veliko investirate v neko oblikovanje storitve. Ja, če lahko jaz se skočil, mi smo javno podjetje. Mi imamo primerno razporeditev naših sredstev, ki imamo na razpolago, kar pomeni, da ni tega, ker proti nič ni nekam, tako da za nas kvečemo velazno.
strani imamo pa mi ujetne vozače. To so tisti, ki pač nimajo to izbiro, ko se z nami peljajo. Osnovno šolci kot tako, srednje šolci, študenti so glavna populacija in potem upokojenci ali pa tisti, ki so obvezani mobilne. Tako da tukaj se malo slanjamo na njih, pa se bomo čim bliže njim prideti za čim nižje stroške na naše strani. Jaz sem začel uporabljati vaše storitev zaradi priporočila. Super, hvala lepa, eno strehno. Ni bilo pa glih tako recimo, da bi en rekel, da je pet z urbanom, z biciklom ali pa z nečim drugim, ker pač ni konkurence, ker ste pač v tem javnici. Vsem, dobil sem v resnici priporočilo, ej, ej se pela tja. Tem sem imel malo težave z interfejsom, pa malo fah idiotizma, da skušam analizirati, da ne se uporabljati tiste interfejse, ampak kakorkoli že, zbiro se je priporočilo. Kaj pomeni, da nekaj vendarle vlaga, ni tako, da bi bil blazno taj polje razočaran. Razen enkrat, kaj sem nastal brez bicikla. Dobro, biciklo težko pogovoriti, bicikla ni naša storitev, pa ne poznam za dosti. Ampak ste pa posredno povezali s tem. Kako te povezave sploh teče? Ne, bicikla v bistvu smo mi povezani samo preko kode na urbanje. Bicikla ni v, tako kot sem prej govoril, ne, imamo v solastništvu, da bi lahko delali. Bicikla ni v naši lasti, bicikla ima koncesijo Eurotrokar. In upogavljam se samo v ključ. Vsaka kajtica ima jedinstveno kodo, 17-mestno kodo, ki jo lahko pribega vsak šitalec, ki zna ta tip kajtica vrti. Da je to to. Ti prideš na ključavnico bicikla, ne, tisti portal, tam poslovnoš kajtico, tam se pribere tvoj kodo, da vedi, da si to ti, no ti piš svoj PIN, da se poistovetiš s tem in to ti pomogoče sposvojo bicikla. In tukaj se sodelovanje med nami in biciklom več vrn zaključno. Vse ostalo mene bicikl, moja poslovna imota, sam zase se prav to poslovno razmerje med uporabnikom in sistemom bicikla je čisto ločen do nas. S tem se neka pogodba, zagoduje se plačilo, v bistvu najmina se plača, sprav vsega na neko čistočno zadevo. Kaj ti se odvana bila sam kot v bistvu uporabniš, kot identifikacija uporabnika? Sve, ki ste samo B2B, se vidite kot B2B ponudni bode. Ja, ja. Kaj pa ostali storitev, imate kakršnekoli metrike, imate poročila o zadovoljstvu uporabnikov, imate, a se zavedate recimo v danem trenutku, kje v vašem journeyju je bolečina največja recimo, ker vedno je nekje bolečina, vsaki storitvi. A imate karkoli od tega? Ja, vsega 36. Vemo, ja, vemo v bistvu iz tega, ko merimo število stopov na avtobusu in posledično vemo, kakšna je distribucija izstopanja, to je pač iz zgodovine validacije, dajo okoli 400 vozovnic, oziroma
štiri so parkirani, pred tem se je prelepil že podel za ulice za vsake. Kar je zelo, zelo dobro izkušnja in tako in pričakujemo še druge uvedbe Parken Rajda. Na drugi strani imamo pa parkirišče okoli Dekleta oziroma tega nakupovalnega središča Ljudnika, kjer pa sploh ni sistema Parken Rajda, beležimo pa izredno veliko uporabo linije 27 v času, ko ta pomeranje decente sploh ne deluje. Zjutraj ob 7 se tam bi nekaj razkašal nekaj štupino ljudi, glede na to, da je tam nakupovalni center, ki začne delati v 9. Torej, je potencijal, po drugi strani bilo pa mi, vi tudi vidite tam, Parken Rajda je to veliko linije, zdaj smo energetice velike jazde, ki so dolgotrajni postopki. Zdaj mislim, da jih je po 28 v planu, 30 v planu, da je bilo ne. V dejanski izgradni smo v realnem času pa lahko rečeno, da so 3-4 Parken Rajda. In to mi mislimo, da je, oziroma po naših podatkih smatramo, da je to tisto, kaj bi dodali, da neko dodano vedno sredi in zdaj bo pogravni kapaciti, ki je že v bistvu samostojno mobilen z nekim vozilom. Najbolj deluje palica, korenče, recimo, danes. Vem, da se v centru ne da prijeti z avtom, da se ga postiče. Tam pa se še v taksi, recimo. Ja, to je mesto, ki je. Jaz sem zagovornik javnega prometa in jaz vedno rečem, da mi drugačen v mesto meščanem, ki ne jemljamo avtomobilom. Ker je mesto bilo zgrajeno 500 let nazaj, 100 let nazaj, da je porušeno pa ponovno zgrajeno, takrat še meni bilo avtomobilom. Takrat smo pa dobili tramvaj. Zato je mesto, ki je zgrajeno. Ljubljana ni narejena za avtomobil. Vračamo v bistvu nazaj in se mi trudimo pač zagotoviti, da bo dostopna vsem prebivalcem in prišlekom. Ljubljana se je v zadnjih 40 letih več potrojila skoro vseh prebivalcev. Te, ki pa dnevno migrirajo v Ljubljano, bi z Ljubljane pa praktično več kot samih prebivalcev. In s tem moramo ustaviti, da pridajo v Ljubljano z javnim prevozom dnevno in s svojim osebnim avtomobilom. Ne samo iz stališča, da oni nas ustavljajo od javnega prevoznika, da nam vozni čas se v bistvu daljša, da se nam vanja biti bolj zahtevna pri planiranju, ampak že iz okoljskega stališča pa iz namenjanja prostora, prej bi še visokovali sposobno bude povečanje na pometrno. Mi izredno veliko površino namenjamo storitvam, ki so posledično za avtomobile ne zaradili. Je odprk je višče v račni hišnjene ceste. Prav, še mogoče, gospoda, mogoče komentar na to, kar je ten zaslon. Kako spotnete avtor istega podatka, ena proti 20 bilo, pravi, da če imaš dovolj dober servis, bo itak uporabnik tvojega servisa povedal tok ljudem, da ne boš rabil nobenega vpraševanja. Torej, zakaj je došlo? Kar se naši spetniče v Sloveniji, mislim, da je vso podobno. Se pravi, naročnik, ki ga, naročnica, ki ga imamo, tistega se trudno držati, ker je ta posledično cenejši kot pridobivanje novih. Ker je vse vezano, novi so vezani na te produkte, ki jih vsi imamo. In to tele multinacionalke zelo dobro izkoriščajo, ker se vključujejo iste cene za tele gadžete, kot so vse prej, vendar mi pri tem jih subsidiramo v takih vrednosti, kar je zaporabno kampanj. Samo v bistvu multinacionalke na vse naslužijo. Cel svet, ki je zasadovalj s gospodom ome. Torej, in tako da se mi bolj ukvarjamo z izobraževanjem naročnih roli. Še en podatek je, kar dobro za Slovenijo. Prejšnjo četrtletje, meseci nazaj, je bila penetracija mobilne telefonije v Sloveniji 106%. Kar pomeni, da moramo lenčke skopiti, pa tiste nad, ne vem, 85-90, pa jaz vem, no, in jih ima veliko dvane. Torej, se pravi, tukaj se spreminja tudi sama uporabna vrednost teh zgodb z pametnimi telefoni. Grejo čisto v drugo uporabniške izkušnje, ki še prihajajo. Ne v tisto osnovno namen, da je treba tudi namene v bistvu telefonirani. Je šel čisto drugače. Tako da, zdaj, iz tega najdeti, kaj nuditi temu, ki ga že imamo, mi pač delamo tako, kot sem že prej povedal, da delamo in da poskušamo biti drugačni drugi, kot jih pošiljamo, recimo, posebno čestitke za rojstni dan. In da jim
dal 50 SMS-ov zraven, ki jih lahko da drugemu ali kakorkoli. Torej, ali pa tako bom rekel, poskušamo delati nekaj, kar lahko za tisto maso, ki jo mi obvladujemo in da predsedimo, da nas ljudi ne more kopirati. Ne? Za njih predrago tabeti. Ne? Tako da iščemo tle neke naše... In to gre, ja, to, kar ste rekel, to gre od ust do ust. Vse poznamo. Merimo pa seveda to, kar smo danes govorili. Tele lojalnostne scheme, to delamo, merimo, se sprašujemo, zakaj in kako se to dogaja. Dejstvo pa je, da je še nekaj mogoč zanimivo tukaj v Sloveniji. Ne? Da ta mobilna telefonija je stara recimo 20 let v Sloveniji. In da so takrat, ko se je mobilna telefonija začela, so se pojavili SP-je, delovajo kakorkoli na posameznih območjih Slovenije, ki so s to tehnologijo rastli. No, in mi nimamo nekih centrov, ki bi se ukvarjali z to, kar ima iPhone Store, te zadeve, ne? Ampak so te lokalni, ki tam pač prodajajo te zgodbe, oni so opinion makeri. In ljudje grejo, ko hoče, ki je v mobilni telefoniji gledati, ali pa če se mu telefon, ki je pokvaril, kakorkoli on gre k njemu, prav ta vse ve. Tega poslušamo. Torej, je zelo ta zadeva lokalno barvana, kako se zadeve odvijajo. Ljudem de facto verjamejo, da mi je dal potrebne in tudi dobro v svet, kar ti ja kako še vprašam. Tako da, teh velik, ne, ki bi pravno dovolj bolj ponujali v Sloveniji, ali pa na tem mobilni telefoniji, ni ne. To imamo eno specifiko. Tako da, tukaj je zelo osebni kontakt. Važno. Ja. Se pravi, če bi, kot prvom provokativom biti, pa mogoče govori Luka, kaj že nekaj je v stihu, bomo počas zaključiti mogel, se mi zdi, nekaj čez čas. Recimo, ste videli tamle Ana pa Luka, zunanje ponudnika srk dizajner, dizajna, recimo, kaj je staž, osta, recimo, da začenjamo to profesijo pravzaprav v Sloveniji vzpostavljati. Recimo, kaj imamo en debitelj, ki na leto investira v svoje oglaševanje, kaj se delo v oglaševanju in recimo, da če spalec ocenim, da je to nekaj 100 jurjev ali pa med 500 ali pa milijon. Recimo, gre v oglaševanje. Ne? Zdaj pa, recimo, da bi vidimo kot izvajalca, storitev, bila ta denar spiravanje nekaj oglaševati in se je totalno osredotočil na izboljšavo storitev. Bi si upala to narediti? Bi si upala, recimo, z svojim znanjem zastaviti projekt, ki bi, recimo, imel potencijal, a je to možno, a je ta tip tukaj naklada, ali dejansko možno z res dobrim servisom totalno eliminirati oglaševanje. Recimo, sve imamo Facebook in Twitter, ki so praktično brez oglaševanja, izključno z peer-to-peer prišli do očisa. Kaj mislite? Te tezi nam pravzaprav rad bi jo razvil še naprej. Mislim, da ne gre za njih popolnoma zanimaljati urolo oglaševanja. Oglaševanje je v bistvu vizualna komunikacija v način delno. Oziroma recimo komunikacija. In se mi zdi, da kakršno kolo se gre samo za odnos med tistim, ki neko storitev upravlja in tistim, ki jo nekaj uporablja. In jaz mislim, da pač izkoristiš tiste kanale, tako kot je pač nek point service dizajna, da to tudi še mogoče za kakšne Facebook bolj pomemben, za kakšne mogoče nekaj televizijski oglas bolj pomemben. In se mi zdi, da to so samo kanale. Ja, sigurno kakšne stvari lahko, recimo odnos na predavanju smo menjali Kickstarter. Ne? Kickstarter se mi zdi zelo tak legitimen način advertisinga, v bistvu, ne? Še prednjem stvar na prodaji, zdaj imamo že problem za tega, ker so stvari na kateri ne morajo delivati, ne tega, kar so obljubili. Ampak ja, se mi zdi, da razpolagamo z nekimi slajdeči. Ne? In osebno, ker izhajam pač iz produktnega ozadja, se mi zdi, da ja, produkt je definitivno tisti, ki je ki je pomenil. Ne? In iz tega izhajam, ampak hoče me želiti sledce. Spravo, če je vezan nekaj storitev, se mi zdi, da se s tem feedbackom uporabnikov da ugotoviti, kjer se da izboljšati, kjer ne, kje so v bistvu najmanjši, na nek optimalni način, da doseš največji trend. Se mi zdi, da je kakršna bolj svetost ene ali druge stroke, bodi si to produktno,
računalnih storitev, oblikovanje advertising. Se mi misli, da je problem kratkoročnosti. Moj se to navizuje, da ti se 20:1. Advertising je zelo hiter povratek na nek način. Sprav ti daš nekaj ven in zelo kaj bi se podal nekaj vse številke. Zdaj, razvoj in nove produkte, nove storitve je mogoče malo bolj dolgoročen, ampak definitivno bolj sustainable. Sprav, veliko manj vložka potrebuje, da se vzdržuje. Zdaj, da se pač uporabi pred poslom nekaj, mislim, da je bolj inkluzivna akcija. Sprav, če prvo razum, en slupo slajderja oglaševanja na hitro ugazati. Nekje boš vzeti, da dobiš za srce dizajn. Trenutno malo kdo v Sloveniji, jaz ne poznam, da bi kdo vlazno investiral 100 jurjev v srce dizajn. Nekje bi mogo vzeti ne? In nekdo mora biti žrtov. Ali bo to marketing, ali bo to advertiser, ali bo to ne vem, un tip na koncu, ki na ulici prodaja babici pa svetuje v telefonu. Nekje moraš si pravnik neke organizacije, pa ti prideš na ne vem, gospod direktor na sestanek, moraš reči, evo, lejte, tukaj se vam splača 100 jurov vzeti, da date sam, ker bi se na koncu leta imel več. Matematika je jasna. Ja, jaz mislim, da gledaj, raven dostat... Kje bi vzel? Prvo advertising dostat dajo po primerne, kako se je skozi svojo zgodovino vedno osnova uspelo reinventati. In to je na nek način sem izdizajn znotraj. Ene, recimo, ene pravno osebe, da je tem. In kaj se, mislim, ja, sej na prvo pogled se sliša, mogoče kje imaš kaj dati, čeprav samo se to je v bistvu na nek način razvoj. Se tudi, ne vem, mislim, izgledal oblikovalski studij, taki, ki so bili v podrugi svetovni vojni, kjer so bile okoliščine, ne vem, investicije so se dogajale v čisto drugačen način, pa danes ne. In se mi zdi, da tudi tis, kar bi prej omenjal, ne, service design pa se mi zdi, da oblikovanje, oziroma načrtovanje, katere kostri je iterativen proces. Ti imaš vedno neki, daš v okolje, ne, to okolje reagira na določen način, poberaš tega feedback na in tako pol spet nahraniš nov cikl procesa. Se mi zdi, da ni, ne vem. Je pa res, da ne vem, mogoče neke manjše firme oziroma start-upi, open na startup, ne, si veliko lažje oziroma si skoraj morajo poboljšati neko inovativnost na temo določen, ampak oni imajo kar našnje, oni začnejo pa postavljajo kot nek biznes model. In gledamo ima ta zvijek, ne. Tako ti zelo spreminjaš biznes model ali že nekaj. Iz črta in gledam druge. Mogoče je mnogo kar nadaljujo, kaj te mogli tukaj zadnje vprašanje, če mi vas je zvezke problemo v graničku. Ja, torej gospod Štiklic, nekaj je predlagal, da ne uporabim njegov kot, mogoče ga pokomentirajo. V smislu zaključnega vprašanja. Moje zaključno vprašanje je, kaj za vraga se bo dogajalo s temi storitvami v prihodnje? Kje vidite v resnici v nekem takem stavku ali pa dveh? Kje vidite prihodnost? Kaj bo čez 20 let pomenil oblikovanje storitev? Kaj bo pomenil čez 20 let upravljanje storitev za ostale? Kaj bo pomenil, kaj se bo spravljeno zgodilo? Ko zelo, zelo nahitar, če se čim pokrivo. Še enkrat, to iz nekaj produktnega obzadja se mi zdi tudi to, kar je že danes na predavanju povedamo, je ta storitve pa produkti, ne, so zelo povezani na nek način. Mislim, in še posebej temu, da primer slika, da sem tudi sam šansko povedal, da je perfektan. Res ti odozame zelo veliko breme lastnega automobila, to, da si ti lahko za eno od sebe sposodaš avtomobilne automobile. In kaj se mi zdi, da storitev bo je vedno bolj pomembno, ne? Ampak bo je tudi vedno bolj povezano na nekaj produkte. Prez produktov se mi zdi, da ta nek hype, ker se trenutno dogaja v vseh tehnikih interfejsov, računalništva, ne. Je zelo trenutno, ampak mogoče ni zdaj to optimalno rešitev. Če se storitev je problem. Tako je, ampak še vsem imamo to, kakšno je kurži imamo. Še vsem je, ne vem, pa sej mogoče to so nekaj zelo pametne stvari. Nekaj smučka, ne vem, so stvari, ki nam dajo zgodovih zapuščenja v življenje. Recimo poznam primer, ker se dobivamo z proizvajalcem smuči, kjer je trend temu, da se rentera. In včasih se rentera najnižje pozicije, no se rentera tudi najvišje pozicije. Ker ostavljamo v tem, mogoče rajši se takrat tako smuča, se provošče najboljši, ampak
zakaj bi imel? Zakaj bi imel ugled? Ja, in to recimo, zajedno se imel nekaj tak složen imel izziv, ne, ker preidati iz generiranja novih produktov izključno, ne, je ravno to kot ene izmed rešitev, oziroma eden izmed izzivov, ne, ko te resurse mogoče bolj optimalno rešiti. Hvala. Još, kje vidite vi? Svoje stvari. Prihodnost. Upam, da se motam, ampak tega pa še ne bomo. Rada je, če hočem na področju mobilnosti ustreverjati danega tega odgovozno sredstva, ki bo okoljsko sprejemljivo, trenutno to v avtobusi nisi in niso in trame za trame ne bo dali, tako da tega čakujemo neko novo rešitev. Je jih več na obzorju, ne da še bo in realnost, sigurno bo pa tista palca, ki se je preomenil, ali pa to v obliki cene goriva, ali pa to v obliki nekih dajatov na mobilnost, ki jo v tujini točno poznajo ponekod. Recimo v Ameriki ponekod, ko čuješ više od Berlina, če več kilometrov delaš, imaš v bistvu nekaj vrste GPS rekel, ker te vsake pol leta prekontrolirajo po kilometru s tem, da je to zavarovalna konica za naslednje obdobje, če se pomikajo kriterijo preveč na cesti. Ali pa to v obliki nekega zaprtega mestnega jedra, da v bistvu sploh ne boš mogel fizično priti, oziroma ne, da ne boš mogel, ampak to pol tega bo sva, da sem nekaj potrošil. Če bomo pa nadaljevali s tem trendom in programe lastnih vozitev, ki zdaj bomo pa mogli deliti za še kakšne pomočke za dihanje v centru mesta. Hvala. Zdaj se bo odločili po trije dobo. Gospodično. Ali gospod. Ne, da ni gospod vsaka, ko je na 18. Pravno je zanje. Zdaj še na zdrav. Je leta sem omenil, da je pravno, da je tam nekaj. Zvolj. Ne, zdaj sem razmišljala, glavnik bo vedno glavnik bo produkt. Bomo imel še miram nekaj fizično prevedi. Pa vedno reči, da je storitev nekih. Fizične stvari. Naše potrebe rešujemo v različnih kontekstih. Ali to zdaj je prek spletne strani, ali prek telefona, ali prek oziroma storitev telekomunikacijskih, ali sam produktom. Mislim, da verjetno vedno več bo od tega, tako intermodalno, kot pravno bo prometo, mislim, da bo te stvari vedno bolj povezane, da so na tem meje začeli brisati. Med tem, kaj je zdaj samo domena enega izdelka in kaj je domena zgolj storitve ali pa interakčna. Tako da bomo šli po mojem si tja, ker se potiče onega advertisinga, pa pozeti advertisinga, pa ne. Ker se specialno tam delala, da sem nekaj v oglaševanju, da je nekaj oglaševanje tudi tako razumem na nekaj način, gdje delamo to oglaševanje, kdaj je oglaševanje. Ampak kljub vsemu nimamo zvira za eno, da pa AS ali pa rešitev. Če zvem za to na Kickstarterju, ali pa če zvem za to na Kickstarterju. To je tako kot kar špar, ali ja, mislim, da je inter špar, kar priti tisto ponedeljek 10% posta za upokojence. Se prosto špar, reklama, ta reklama znam, to v bistvu pa je tajn. Produkcija tiste reklame je relativno velik budžet za tist, ampak upokojenci dejansko so neka skupina, ki gleda televizijo v tistem času, in oni zvejo za to, da imajo špar 10% in bo smo jutri. Kaj, to obraževanje imaš zelo storitveno razmišljati? Ja, obraževanje. Neke blagovne znamke se morajo pozicionirati, da je v različnih, kako zdaj govorimo o touchpointu, ali pa nekaj, da nas bo ljudi opozit, pa nas bo ki nas bo uporabila, potem ta zadnji. Ok. Vprašanje, kam smo pravili? Ja, tako splošno, klasično zadnje vprašanje na okropih mislih, da je kam gre ta svet in kam gre ostali. Jaz bom rekla tako, da ne vem. Ok. Zato, ker mogoče bom zdaj šla čez neko drugo smer, ampak se mi zdi, da je ta finančna kriza, da je odprla tudi neko potrošniško krizo. Ker ugotovili smo, da so ponudniki produktov ali postoritev lično tem, da ustvarjajo potrebo. Tudi če prej nismo vedeli, da to rabimo, pač oni ustvarjajo potrebo potem, da jaz se jim nujno rabimo in nekaj pač sve rabimo. In zdaj, ker pač enostavno denarja ni, si treba enkrat to, kaj rabim, si začel reducirati to, pač kaj dejansko rabim za preživetje. Tako da absolutno se strinja, da produkti bodo, bodo tudi storitve za njimi. Verjetno bo borba ravno
temi pa storitvami za nek zelo podoben produkt, pravo pa jaz upam, da se bo prilagajalo. Mislim, ne bom rekla, da se bo, upam, da se bo. In res, da po teh stvari gre veliko počasneje. Ne, veliko počasneje gre, ker tudi sodna praksa dostkrat prispeva k temu in dokaj ti nimaš neke sodne prakse, se tudi zakon kot tak ne spremeni. Kar tako na podlagi, recimo, imate neke analize zgledov in uporabniške izkušnje, pa pravo je pač to sodna praksa. Tako da bomo videli, kam bomo šli. Ja, jaz bi pa tako rekel, da kar na koncu povedal mi ni všeč, zato bom nekaj prepovedal in sicer kam bi rad, da se to razvije, to o čemer danes govorimo. Torej, rad bi, da se ustvarjajo taki produkti, ali pa da delamo na tem, da bo ljudi zbliževalo. Se pravi, da bomo v socialnem kontaktu in da ne bomo sami osamljeni in z enimi mašinami in se ne bomo več med sabo ne bi poznali, kako govorimo čez 20 let, ne, je bilo vprašanje. Torej, moja želja je, da se dela na tem, da smo interaktivni med seboj. Zdaj pa tisto, kar sem na koncu hodil povedati, ja, v naši industriji se bo dogajalo to, da bo mašin to mašin, se pravi komunikacija na pravo za pravo. To se bo dogajalo in zlitje mobilne telefonije za IT industrijo. Ne. Torej, hudo bo, ne, to, kar kolegica oziroma mlada gospodična že počne, v Gorenju, ko bo, to se to, mislim, da ste že razvili, imamo ta kartico in boš ti dobro na mobilni telefon, da mleka ni v hladilniku in da ga pejci kupiti, ne, kad greš domov, ne, kad bo to hladilnik javno. Ne. Torej, lepš bi bilo, da te kdo pokliče, ne, pa ti reče, da je mleko kupiti, ne. Ali pa tako, ta interakcija med ljudmi. Če si sam samski, te pokliče klicni center. Recimo. Kdorkoli kaj dodal, smo bili malo čez čas, ampak vsem nekaj, da se vendar je tukaj. Ne, ne si imam gleda mikrofon, ampak samo en podatek bi želela pokomentirati, najprej bi rekla, da sem res navdušena nad govorci, pa mislim, da smo vsi bogatejši za kakšno spoznanje. In sicer tu operiramo s podatkom, da je storitev v družbenem bruto proizvodu 92. Uvidela bi, da obstaja še en drugi vir, kjer pa se ta podatek giblje ne od dodane vrednosti, ki se ustvari v storitvenem sektorju za Slovenijo okoli 67, za našo regijo okoli 78. Tako da je dobro vedno navajati vir, da ne vedno grešnega. Druga zadeva, ki hočem pokomentirati, je pa još neko odločno je rekel, da v 20-ih letih še ne bo tramvaja. Zdaj mu dala izjivno, ko bomo videli čez 20 let. Mislim, da Ljubljana nujno radi neke hitre linije, da če bomo delali složno, še cela regija in tako naprej, plekam so se že razvili, ne, in vsi smo rekli, da je treba ta trend javnega potniškega prometa obrniti. Dobro delate, če bomo skupaj, bomo lahko tudi tramvaj pogledali. Kaj bomo po Maribor? Ne, bomo tudi tramvaj. Da, še kdo? Opa, hvala lepa, da se vidimo še kdaj. Lakšen. Service Jam, ja, Service Jamu se priporočam. Pejte na Facebook, obstaja skupina Service Design Slovenija. Par fajn linkov, vse to pošlo. Hvala lepa.